Sedim v močvirju in razmišljam. Zapisi iz močvirja. Pred počitnicami pa še temeljno vprašanje, s katerim si boste lahko krajšali poletne večere. Zakaj in čemu se še nihče ni spomnil slogana "Naredimo Slovenijo zopet veliko"? Bojni vzklik neopopulizma se širi po planetu kot vihar in samodržci, diktatorji, avtokrati ali pa zgolj populisti so si k znameniti Trumpovi pogruntavščini že prilimali ime svoje dežele. Ponovno velike države rastejo kot gobe po dežju. Ponovno velika je skoraj postala Romunija, Izrael tako ali tako, ponovno velika je postala Madžarska. Predlagano je, da se k stari slavi vrne Evropa kot celota in še bi lahko naštevali. Le v Sloveniji se še ni našel junak, ki bi se lotil delanja ponovno velike Slovenije. Kar je nenavadno, ker ni, da bi ne imeli kandidatov. V predvolilnem letu, ko se nove stranke rojevajo ena za drugo, stare pa se utrjujejo na svojih pozicijah, bi človek pričakoval, da bo kdo zagrabil geslo, ki je dokazano najbolj učinkovito politično geslo 21. stoletja. Pa ne samo to. MAGA je geslo in politični program hkrati, kar je vsaj za večino ameriških volivcev več kot udobno. Istočasno pa si v slovenskih strankarskih štabih že belijo glave, s katerim sloganom naj gredo na državnozborske volitve leta 2026. In medtem ko bodo izumljali slogane, ki bodo vsebovali besede naprej in zaupanje in Slovenija, v političnem kotu stoji in čaka garancija za uspeh, če ne že za zmago na volitvah. Naredimo Slovenijo zopet veliko. Poglejmo morebitne ovire, ki stojijo na poti uvedbe trumpizma v Sloveniji. Predvsem dve besedi v sloganu sta sporni, in sicer veliko ter zopet. Slovenija je mala, majhna, majcena. Povezovati jo na kakršenkoli način s pojmom velika je smešno. Razen v prenesenem pomenu, ko imajo naši športniki veliko srce. Drugače pa je naša majhnost ne le geografsko dejstvo, temveč tudi primerjalna prednost in dobrodošel turistični atribut. Če bi kdo zdaj začel znotraj trumpistične agende govoriti o Sloveniji kot o veliki, bi si zaslužil zgolj posmeh in bi se njegove politične pozicije kvečjemu oslabile, nikakor pa ne povečale. Potem pa je tu besedica zopet, ki jo lahko iz originala ustrezneje prevajamo kot ponovno. V državah, ki geslo uporabljajo, seveda mislijo na nekdanjo slavo teh držav. Madžari na srečna leta znotraj črno-žolte monarhije, Izraelci na srečne čase kralja Davida in tako naprej in tako nazaj. Niti ni povsem jasno, na katero dob v slavni ameriški zgodovini se navezuje Donaldov vzklik. Večina njegovih privržencev misli na dobo po koncu druge svetovne vojne do sredine 60. let, ko so se Američanom končno spuntali otroci. Omenjenih 20 let velja za nekakšno idealizirano predstavo o ameriških sanjah. Mogoče pa slovenski zet celo misli na Reaganovsko dobo, ko je Ronald, sicer ne tako vneto in tako pogosto, tudi sam uporabljal zelo podobno geslo o vrnitvi k ameriški veličini. Problem pri Sloveniji je, da zgodovinsko gledano ni bila nikoli velika. Sicer bi tudi težko bila, ker nikoli ni imela državnega okvirja, ampak skozi vso slovensko zgodovino bi lahko za velika označili zgolj izbrana poglavja, celo dobo pa izjemno težko.
kar nas napeljuje na misel, da bi lahko pomladniki pričeli poudarjati pomen slovenske osamosvojitve, saj naredimo Slovenijo zopet veliko z mislijo na recimo 70. leta 20. stoletja ne zdrži resne analize. Obstaja seveda možnost, da bi kdo z uvedbo slogana imel v mislih Karantanjo, ampak to se zdi celo za trenutne slovenske populiste kot korak predaleč nazaj. Še tretja možnost, zakaj še tako zagreti slovenski populisti ne izkoristijo potenciala slogana Naredimo Slovenijo zopet veliko, pa se skriva v nerodnem sorodstvu s sloganom Naredite mi to deželo spet nemško. Obstaja pa še ena resnica. Slovenci smo imeli, pa smo ga ali zavrgli ali pozabili, popoln politični slogan, ki pa je bil žal premalo enostranski, premalo politikantski in preveč vključujoč, da bi se obdržal, in ga je stampedo politike razdvajanja poteptal na smetišče zgodovine. Slovenija, moja dežela. Nič drugega ni treba.